Slovenci Pokljuko poznamo predvsem po biatlonu, pa tudi kakšna goba se kdaj tukaj najde. Danes pa se v pokljuških gozdovih odvija čisto pravi prvi slovenski oviratlon. Oviratlon je tek, na katerem pa oviratlonci ne premagujejo samo proge kot take, ampak morajo premagati tudi 15 različnih in zanimivih ovir. Javila sem se zato, ker se mi zdi, da bo ta tekma polna adrenalina, psihično pa fizično moraš biti mičken pripravljen, da vidiš, zakaj si pa kaj si, pa če te kdaj kdo vrže v blat, da se znaš ven potegniti iz njega. Oviratlona se praktično lahko udeleži oziroma se lahko nam prijavil kdorkoli, samo da je pač polnoleten. Proga je dolga 8,5 km. Prijavilo se je skoraj 800 ljudi, s tem, da smo morali nekako prijave kar omejiti, sicer bi jih najverjetneje bilo še več. Tukaj ste v ekipi samih moških, edina ženska, računate na kakšno pomoč ali kavalirstvo ali boste vi njih reševali iz ovir? Tako kot vsaka hiša, ne, ima 4 vogle, od tega en vogal ženska drži. Jaz mislim, da danes bojo te fantje mene rabili, ne, ker jih bo treba mičken spodbujati, pa mičken jih utunkati v blat, pa bomo videli na koncu, kaj bo. Zabava, malo teka, tiste ovire. Ne, vse imamo žensko sabo, vse nas bo vlekla ven z blata, je rekla, tako da. Kaj pričakuješ od teh pokljuških gozdov? Kakšne ovire se skrivajo noter? Ne vem za ovire, sam da jaz pričakujem, sem, da se bomo imeli dobro, da se bomo pomagali, da bomo videli, kako lušno šorco mimo laufati in to je to, saj, a ne, drugega ne rabimo. Jurčki, medvedi, srne. Tako da upam, da bo vse v redu na koncu. No. Torej, vi boste imeli tek preko jurčkov, srn in medvedov. Ja, pa mende je toliko jurčkov, da jih veverce pod pajsko nosijo, pa po kluki, tako da. Ena izmed zanimivih ovir tudi s takim zelo izvirnim imenom je Spolski Janez. Tamle je topogan, po katerem se bodo udeleženci spustili. Sicer pa še kar nekaj takih zanimivih ovir. No. Za preplezati, za preskočiti, potem malce bodo tudi mokri in blatni, ampak sem prepričana, da pač so se prišli na Pokljuko tudi zabavati in da tudi malce blata ne bo odveč in škodilo. Tam ne vidimo eno viro, ki za katero že celo vemo, kako je ime Mokri Janez. Kaj pravite na to? Ja, če bila mokra micka, bi imel raj, ampak zdaj, da ne, to z Janezom. Upam, da je to zadnje, no, da ne bo mokr laufa med jučki. Tako, ekipa Radia SI, uspeli ste premagati skoraj vse ovire, razen zadnje. Kako je bilo? Ma super je bilo, evo, mokro, adrenalinsko, umazano, to je to. Zanimivo. Kakšna ovira še posebej zanimiva? Štrom, pač, šli smo skozi eno elektrarno, eno, kada se je rukalo, pa malo se je po hrbtu tačalo, pa drugač pa luža, evo, to je zelo zanimivo, ja. Rok, si našel kaj jurčkov? Ne, edini jurček sem bil jaz, tiste blato pod žico, mislim, svinsko, res, dobro. Pa tvoja najovira? Ta tobogan tukaj, ki me čaka, z veseljem se mu spustil po njem. Naša dama, so bili moški takšni, kot so obljubljali na začetku? Odlično so se držali, odlično. Pomagali so čez visoke ovire, v blatu sem jih vse premagala, tako da super so bili. Kaj pa v avtomobili? Slišali smo se tudi plezali čez avtomobile, kako je izgledalo? Ti so bila dobro. To je lahko prvič pa zadnjič po moje kolavo, gor po strehe skakaš. In tako se je s pustom po Spolskem Janezu zaključil prvi slovenski oviratlon. In čeprav so udeleženci dirko končali mokri, blatni in umazani od glave do pet, so vsi bili istega mnenja. Blato je zakon.